Drage udeleženke, dragi udeleženci, dobrodošli in lepo pozdravljeni na že petem dogodku Zlati pogovori, ki potekajo v znamenju 10. obletnice projekta Zlati kamen. Z njimi povezujemo predstavnike lokalne skupnosti in delimo primere dobrih praks. Veliki finale pa nas čaka od 9. do 12. februarja, ko bo potekal teden Zlatega kamna, ki se bo zaključil z razglasitvijo regionalnih zmagovalk in prejemnico nagrade Zlati kamen 2021. No, danes bomo govorili o zmagovalnih razvojnih projektih, ki so nastali kot plod sodelovanja ter povezovanja med gospodarstvom in lokalno samoupravo. Z nami so gospod Matjaž Rakovec, župan mestne občine Kranj, gospod Branko Kidrič, župan občine Rogaška Slatina in gospa Petra Ferk, ena izmed ustanoviteljev Inštituta za javno-zasebno partnerstvo Zavod Turjak. Dragi udeleženci, vabljeni k zastavljanju vprašanj, ki nam jih lahko postavite preko funkcije chat ali Q&A, tisti bolj pogumni pa se nam lahko pridružite z besedo tudi v živo. Tako, dragi gostje, še enkrat pozdravljeni in dobrodošli. Začnimo pri vas, gospod Rakovec. Vi ste resnično navdihujoč primer, da se s pravim vodenjem lahko zmaguje na vseh področjih. 5 let ste bili predsednik Vaterpolske zveze Slovenije in leta 2006 člansko reprezentanco popeljali na evropsko prvenstvo. Že tretji zaporedni mandat ste predsednik Hokejske zveze Slovenije. Slovenske rise ste 2-krat popeljali na zimske olimpijske igre. Na zavarovalnici Triglav ste ustvarili skupno kar 19 let spominov in zavarovalnico pripeljali do rekordnih dobičkov. 2-krat ste prejeli nagrado najfinančnik leta. Zgodbo povezovanja kot pot do inovativnosti pa več kot odlično peljete tudi na mestu župana mestne občine Kranj. Kakšne usporednice bi lahko potegnili, ko govorimo o sodelovanju in vodenju na teh področjih? Kako vam vaše izkušnje pomagajo pri sklepanju sodelovanja? Ja, najprej lep pozdrav vsem skupaj. Hvala lepa za tak lep uvod. Zdaj ne vem, bi rekel, da so že leta tukaj glede na vse te rezultate, ki ste jih naštela. Ampak ja, lepo se je spominjati takih prelomnih trenutkov, kot ste omenila, res tako na poslovnem področju kot na športnem področju. Prav gotovo, ravno včeraj sem govoril z enim, je dejal glede teh naših hokejistov, ki so se 2-krat uvrstili na olimpijado, da se še sedaj v Ameriki govori o tem neverjetnem uspehu takega majhnega naroda, kar smo dosegli. Ampak ja, šport me spremlja celo življenje. Od malega sem treniral vaterpolo dobrih 15 let in potem deloval kot športni funkcionar in veste, športnike spremlja neka vztrajnost, nek jasno začrtan cilj in če deluješ v timskem športu, potem moraš najprej si izboriti svoj položaj znotraj ekipe, pa obdrža dobre odnose in potem seveda skupaj nastopati, tako rečem, proti nasprotni ekipi ali pa sodelovati tudi z nasprotno ekipo, da pride do končnega rezultata. No in to dejansko me spremlja tudi v poslovnem svetu, kot ste omenila, ja, skoraj 20 let v zavarovalnici Triglav, tista najtežja obdobja finančne in pa ekonomske krize, sem bil predsednik zavarovalnice in res so bili težki časi, ampak kot ste omenila, najboljši rezultati, največji dobički so bili takrat doseženi. Skratka, dobra ekipa in jasno začrtan cilj je uspeh zagotovljen. No in eno stvar, ki sem se pa naučil kot župan v tem dvoletnem obdobju, pa je potrpežljivost. Ta zbirokratiziranost, ki ni samo slaba, včasih je to tudi dobro, sploh pri pametnem sprejemanju kakšnih prostorskih načrtov, zahteva dejansko veliko, veliko potrpežljivosti in vsa ta mešanica skupaj, to se pravi dobra ekipa, jasno začrtani cilji, neke dobre prakse,
in pa potrpežljivost pripelje potem do rezultatov, najprej do idej, potem pa tudi do same izvedbe. Gospod Kidrič, tudi vašo pot zaznamuje tako šport kot gospodarstvo. 20 let ste bili aktivni igralec košarkarskega kluba Rogaška, zadnje desetletje vašega aktivnega športnega udejstvovanja ste tudi kot kapetan članske ekipe Fante popeljali v tistem obdobju v prvo slovensko košarkarsko ligo. Od leta 2008 ste predsednik Društva gradbenih inženirjev in tehnikov Celje, ste magister znanosti z področja gradbeništva. Pred vstopom na področje lokalne samouprave ste bili 7 let zaposleni kot projektant. Sedaj pa občino Rogaška Slatina nepretrgoma vodite že od prvega dne njene ustanovitve, torej od leta 1994. Kako bi opisali spremembe na področju sodelovanja lokalne samouprave in gospodarstva od takrat pa do danes? Dobar dan in lepo zdrav iz Rogaške Slatine in vsem vse dobro v novem letu. Ker pa po nastanku nove občine Rogaška Slatina je bilo potrebno najprej poskrbeti za pogoje delovanja, za ekipo in usmeriti aktivnosti v tiste naloge, ki občina mora izvesti, to pa je zagotoviti čim boljše pogoje za delovanje vrtcev, osnovnih šol, zdravstva, sociale in tako dalje. Kljub temu pa smo v prvem mandatu uspešno realizirali tudi en širši projekt z 2 gospodarskima družbama, kjer smo združili moči in finančna sredstva za zagotavljanje javnega interesa in tudi zasebnega. Nadaljevali smo še v 2 drugih primerih, za katere smatram, da jih je potrebno izpostaviti. Namreč ocenjujem, da pridobivanje dodatnih sredstev, pa naj si gre to iz evropskih skladov, od državnih inštitucij ali od zasebnikov, je dodana vrednost pri razvoju posamezne občine in v tej smeri tudi pri nas vsa leta delujemo. Tako smo se odločili, da skupaj še z 5 gospodarskimi družbami pristopimo k izvedbi oziroma izgradnji 560 metrov dolge promenade na lokaciji bivše državne ceste v centru mesta. To je bilo leta 2004 in zgodba ni bila tako enostavna oziroma preprosta. Veliko vztrajnosti, energije, predvsem pa medsebojnega spoštovanja in zaupanja je bilo potrebno, da smo do realizacije tega projekta prišli, vendar pa danes je to eden od osrednjih delov mesta in nam vsem tudi v ponos. In če še izpostavim 3. primer sodelovanja med občino in gospodarskimi družbami, se leta nanaša na investicijsko prenovo osrednjega zdraviliškega parka, ki je kulturni spomenik lokalnega pomena. Tudi tukaj smo združili moči, projekt je vodila občina, prispevali pa so k obnovi tudi gospodarskih subjekti, katerim ta park predstavlja del zunanje okolice in skupaj smo prepoznali, da je za potrebe domačinov kot tudi gostov ta prostor potrebno preurediti in z skupnimi močmi smo to investicijo v letu 2016 tudi zrealizirali. Najlepša hvala. No, gospa Ferk, vi ste ena izmed ustanoviteljev in direktorica razvojnih projektov na Inštitutu za javno-zasebno partnerstvo ter tudi izredna profesorica za javno upravo na Novi univerzi. V zadnjem času se med drugim aktivno ukvarjate tudi z uvajanjem inovativnih projektov v javni sektor. No, javno-zasebna partnerstva so inovativna oblika financiranja, s katero lahko občine kljub omejenim lastnim sredstvom uresničijo marsikatere načrtovane projekte, postajajo torej ključna za razvoj občin. Vseeno pa gre za način financiranja, ki v Sloveniji še ni resnično zaživel. Kakšni so po vašem mnenju glavni razlogi za to zadržanost? Jaz bi rekla nekako tako, da zadržanost je tukaj prisotna predvsem v širši javnosti, v medijih, v političnem prostoru, medtem ko župani bolj proaktivne občine po tej možnosti zelo aktivno posegajo, tako da to zdaj pri nas nekako ni več neznanka. V zadnjih 10 letih smo samo na Inštitutu za javno-zasebno partnerstvo pomagali uresničiti ali pa ugledati luč sveta več kot 100 projektom javno-zasebnih partnerstev.
pa pogosto ni sam pomankanje financ, razlog, zakaj se občine za to možnost odločajo, ampak zlasti pomankanje znanja in izkušenj, pač gre za majhne kolektive znotraj občin, tudi če so to večje občine, če so to mestne občine, preprosto ne zmorejo več pokrivati tehnološkega razvoja in vsega dogajanja, vsega razvoja, ki se dogaja, zato je potrebno vključiti v razvoj tudi zasebni sektor. Javno-zasebna partnerstva so zgolj eden izmed načinov uresničitve javnih projektov, naj gre to za javne službe, naj gre to za javno infrastrukturo in bodoče generacije pričakujejo javne storitve in ne gledajo več po tem, ali se zagotavljajo kot javna naročila, ali se zagotavljajo kot javne službe, preprosto pričakujejo te storitve. Dejstvo pa je, ker imajo javno-zasebna partnerstva določeno mero negativne konotacije v javnosti, da se pogosto to dejstvo, da je bil projekt izveden v obliki javno-zasebnega partnerstva, niti ne izpostavlja, ne pač pove se, projekt je bil izveden, kar je v končni fazi tudi pravilno, ker ni pomemben model, ki je zadaj, važno je, da se uporabnikom zagotovi storitev. No, gospod Rakovec, občina Kranj je pri načrtovanju in izvajanju različnih projektov nadse uspešna. Kakšen je vaš recept? Ja, poglejte, v glavnem resnično, ja, v Kranju se je začel en tak zelo velik investicijski cikl. Na eni strani v industrijsko cono, v drugi strani v stanovanja. Bistveno je pa nekaj. Občine nimamo toliko denarja, da bi vse te naše želje sfinancirali, kar pomeni, da moramo nekako privabiti privatni kapital. Zdaj, odnos je eno, da pač zasebnik dela na svoji zemlji in tukaj dejansko potrebuje zaupanje, potrebuje vedenje, da bo, če bo potreboval pomoč, dejansko to lahko takoj dobil. To se pravi, vsak trenutek, vsaka minuta, vsak dan izgubljen, seveda pomeni zmanjšanje prihodkov, zmanjšanje dobička in zato mora vsak investitor zaupati občinski oblasti, občinski upravi, da ga bodo sledili v teh svojih razvojnih načrtih. Mi imamo kar precej tujih naložb od ameriškega Goodyearja do recimo egipčanskega Iskraemeka in dejansko res odlično sodelujemo in vsa ta podjetja še vedno veliko vlagajo nazaj, iščejo nove možnosti za širitev proizvodne. No, to je ta, tako bi rekel, samo odnos do investitorja zasebnika. To se pravi, tukaj mora biti zaupanje v občinsko oblast. Drugo je pa zadeva to, kar smo govorili, javno zasebno partnerstvo. Tukaj bi bil pa jaz malo previden. Ne? Ni vse lepo, ko se govori o javnem zasebnem partnerstvu. Recimo, ko sem jaz postal župan, smo dejansko razdrli eno pogodbo v javnem zasebnem partnerstvu, drug model, ki se je ravno peljal proti koncu, proti zaključku javnega zasebnega partnerstva, pa smo tudi zaustavili. Šlo je za dva primera, ena šolska telovadnica, drugo pa vrtec. Dejansko gre v tem primeru čisto za dejansko prikrito zadolževanje občin. Poglejte, vrtec dejansko ne more biti javno-zasebno partnerstvo, če ti izvajaš javno službo noter. Ali pa recimo telovadnica, ko je do poldan ali pa do tretje, četrte ure zasedena z šolskimi obveznostmi, šele potem sledi možnost, da pač partner, zasebni partner, oda to telovadnico za plačilo oziroma za čisto ekonomsko računico. Tako da tukaj dejansko jaz ne vidim možnosti, da bi šlo za javno zasebno partnerstvo, kot sem rekel, gre za prikrito financiranje in te izračuni, ki smo jih naredili, se je pokazali, da je v bistvu javno zasebno partnerstvo v tem primeru še enkrat dražje, kot če se projekta lotimo
z lastnimi sredstvi oziroma uporabimo tudi možnost najrazličnejših evropskih sredstv. No, in to se je v obeh primerih pokazalo, da dejansko je sama investicija polovico, več kot polovico cenejša, kot če bi šli v javno zasebno partnerstvo 15-letno. Po drugi strani pa imamo zdaj primer, tako imenovana Severna vrata v Kranju. To so trije stolpiči, v kateri bodo večinoma namenjeno za zdravstveno dejavnost, lekarniško dejavnost, nekaj varovanih stanovanj, parkirišča. V prejšnjem mandatu dejansko je bilo, so bili trije razpisi za promotorje, en še celo oziroma četrti še celo za tujino. In dejansko ni bilo nikogar, ki bi se prijavil. Ne, to govori o tem, da ko greš v javno zasebno partnerstvo, moraš poznati privatni interes in moraš poznati javni interes. No, in mi smo v lanskem letu naredili poziv promotorjem za to isto zadevo, te tri stolpiče, dejansko se je javili 5 interesentov. Ne. In mi zdaj v nadaljevanju peljemo to zgodbo javnega zasebnega partnerstva na zemljišču od mestne občine Kranj, skupaj z investitorji, ki iščejo z zdravstvenim domom, s privatnimi zdravniki, z lekarnami, možnost, da na tistem mestu zgradimo te tri stolpiče, naredimo nek medicinsko-zdravstveni center nov, dobimo dodatna parkirišča, ampak kot sem dejal, brez tega, da bi bila mestna občina najemnih teh prostorov. Gospod Kidrič, vi ste dejali, da je pomembno, da znamo stopiti skupaj, ko gre za velike razvojne projekte. Eden takšnih projektov je tudi večstanovanska stavba v Spodniku Strivnici. Gre za gradno stanovanj, kjer ste uspeli skupaj s sodelovanjem stanovanjskega sklada. Torej še en dokaz dobrega sodelovanja tudi z državnimi institucijami. Kako vam je to uspelo? Stanovanjski sklad ni edina inštitucija, s katero že vrsto let dobro sodelujemo. Z vsem tudi z direkcijo za infrastrukturo, pa direkcijo za vode in tako dalje. Seveda tudi nismo edina občina v Sloveniji, ki sodeluje s stanovanjskim skladom. Vendar le, mi smo v zadnjem desetletju skupaj z stanovanjskim skladom realizirali 3 projekte pri zagotavljanju neprofitnih najemnih stanovanj. V letošnjem letu realiziramo ali bomo dokončali 4. tovrsten projekt. Vsem pa menim, da je pomembno, da se občina zaveda potrebe po lastnih aktivnostih predno pričakuje neke vrste pomoč oziroma sodelovanje. In tako tudi mi najprej da pridemo z idejo, pridemo z potrebnim zemljiščem, izdelamo projektno dokumentacijo, ki jo v primeru neprofitnih stanovanj uskladimo z stanovanjskim skladom, izvedemo javni razpis, zgradimo objekt in odprodamo približno polovico stanovanj tudi stanovanjskemu skladu. Takšen model je nekaj običajnega, mi se ga poslužujemo torej že četrtič, in verjamem, da bomo tudi njega tega uspešno zaključili, tudi nam stanovanjski sklad potem ta stanovanja da v najem, mi jih zapolnimo skladno z javnim razpisom in lestvico, ki je na osnovi njega tudi narejena. In lahko rečem, da z to vrstnim sodelovanjem smo trenutno v situaciji, ko smo naredili v drugi polovici lanskega leta javni razpis za dodelitev neprofitnih stanovanj, tega je 20 vlog tistih, ki so upravičeni do teh stanovanj in tako v lanskem kot v letošnjem letu bomo od teh 20 19 dodelili neprofitna stanovanja, s čimer lahko potrdimo, da so naša prizadevanja dobra, kar se tiče tovrstnih potreb, tako za mlade družine kot tudi druge upravičence. Naša želja je, da bi nekaj podobnega naredili tudi za starejšo populacijo, prej v mislih imam sodelovanje z stanovanjskim skladom pri zagotovitvi skrbovanih stanovanj. Imamo idejo v centru mesta in lokacijo, torej potrebno zemljišče, imamo idejni projekt in na javnem razpisu bomo skušali poiskati zasebnega partnerja, ki bi 24 oskrbovanih stanovanj zgradil in polovico bi jih potem kupila občina skupaj z stanovanjskim skladom. Zopet je naša ideja, da bi imeli skupnega upravnika in s tem bi tudi torej za starejšo populacijo zagotovili neke vrste
dodano vrednost, ki bi omogočala lažji prehod od doma do doma za starejše Pegazovega doma, ki ga imamo tudi v Rogaški Slatini. Torej, neka nova vsebina, ki je zaenkrat v našem mestu oziroma v občini še nimamo, verjamem pa, da bi jo lahko v prihodnje omogočila marsikomu, ki ima nekaj premoženja, pa si še ne želi v dom za starejše, ni pa več sposoben vzdrževati lastne stanovanjske hiše, da bi v teh oskrbovanih stanovanjih lahko dobil neko novo okolje, ki bi mu bilo prijetno za nadaljne bivanje. Gospa Ferk, govorimo o novih idejah, novih modelih, novih pristopih. Kaj za vas pomeni inovativna občina? Kako si jo predstavljate? Jaz bi rekla, da je to občina, ki v svoje procese, v svojo okolico vnaša nekaj novega, ki se loteva inovativnih projektov. Se pravi, da gre nekaj, za nekaj novega, bodi si v občini ali pa v regiji. Ne nazadnje je to tudi definicija, ki sta jo za svojo vzeli Evropska investicijska banka in Evropska komisija, ko s tehnično pomočjo podpreta inovativne projekte, se pravi, gre za nove prijeme, ki so novi v regiji. Jaz bi tukaj opozorila zlasti na vidik, da inovativnost ne sme biti sama sebi namen, mora biti namenjena občanom oziroma državljanom, če bi pogledali na ravni države, na celotno sliko. Rezultat mora biti dober, izboljšanje kakovosti storitev, višji nivo javne infrastrukture, višji nivo storitev. Nekako gre pa lahko to za različne prijeme, lahko so to zelo veliki projekti, inovativni, kot naprimer zdaj veliko se dela na električni mobilnosti, lahko pa so to majhni procesi za občine, kot se je zdaj naprimer v času epidemije izkazalo, so številne občine naredile korak naprej, uvedle elektronsko podpisovanje dokumentov, velik zalogaj za spremembo procesov v sami občini, ampak tudi zelo dober rezultat. Skratka, inovativnost lahko pokriva zelo širok spekter aktivnosti. Gospod Rakovec, občina Kranj razvija, če rečemo, inovativne projekte, ki rastejo na podlagi povezovanja enega za drugim. Nekaj ste jih že omenili, ogromno jih je. Katere bi izpostavili, nekatere ste najbolj ponosni in zakaj? No ja. Mogoče bi sam to začel, kolega me je spomnil ravno danes, sva mislim, da s direktorjem stanovanjskega sklada nekako odstranila zadnje prepreke, tako da bi v letu 2022 lahko že začel stanovanjski sklad z gradnjo 170 novih neprofitnih stanovanj v Kranju. To je res velika številka novih stanovanj, moram pa reči, da ni edina. Ne? Če so prej govorila o privatnih investitorjih, dejansko tukaj smo malo pred skoraj gradbenim dovoljenjem za 380 novih stanovanj na Planini, potem 240 novih stanovanj se bo gradilo ob Koroški cesti. Skratka, pričakujem v 3-4 letih blizu 800 novih stanovanj, od tega skoraj več kot 100 za varovanih stanovanj. In pa novost, ki bo v Kranju, bo pa seveda težko pričakovana poslovna cona na več kot 18 hektarjih. Zanimanje je res veliko, tako da smo v nov OPN, ki ne bi ga sprejeli konec drugega leta, 22. leta, umestili še 13 novih hektarov namenjenih za poslovno cono. Kar se samih inovativnih stvari tiče, prav v zadnjem kvartalu smo v Kranju predstavili tako imenovano naselje Pametna mlaka, skupaj z predvsem domačjo industrijo, z domačimi podjetniki iz Krajemeko, potem podjetje 3FS, potem Riko kot nosilc tega posla in pa Komunala Kran, Elektro, Gorenska ter pa Dom Plan, smo v naselju dejansko digitalizirali vse, kar se v tem trenutku digitalizirati da.
od prometa, potem raznih števcev uporabe energije, potem dejansko nadzora nad polnostjo smetnjakov, tudi v kanalih, to se pravi senzor za glodavce, da tako rečem. Skratka, naredili smo projekt, pilotni projekt z namenom, da dejansko to naredimo tudi za celotno mestno občino Kranj in kot pričakujemo vsi, naj bi ravno jutri, to se pravi v petek, ministrstvo za javno upravo objavilo razpis za nepovratna sredstva, dobrih 16 milijonov nepovratnih sredstev, prav z namenom digitalizacije oziroma inovacij na tem področju. Tako da tukaj računamo v prihodnjih 3 letih kar dobršen del proračuna namenit za digitalizacijo mestne občine Kranj. Potem, kot sem povedal, že imamo vrsto investicijskih načrtov od javnega zasebnega partnerstva za ta nov zdravstveni center. Ostalo pa lahko rečem, da zelo, zelo veliko vlagamo v zeleno okolje, v zeleno energijo. Bili smo prvi, ki smo naredili odmevno tako zeleno streho na eni od osnovnih šol, ki je obenem tudi učilnica, potem veliko zelenja in pa seveda učilnica na prostem ter pa seveda veliko rastlin, s katerimi pač se učenci spoznavajo. In pa ob koncu leta smo podpisali, tako rečem, pogodbo z javno zasebno partnerstvo za e-mobilnost. Tukaj gre za zamenjavo celotnega voznega parka, ne samo na občinski ravni, temveč tudi vseh zavodov in pa javnega podjetja, ki je v solasti mestne občine Kranj. V prvi fazi smo že dobili 18 električnih avtomobilov, s katerimi smo nadomestili predvsem avtomobile na pogon bencina in pa dizla. V naslednji fazi pa predvidevamo zamenjavo vseh 130 vozil, potem tudi racionalizacijo, nekako sharing avtomobilov znotraj zavodov. Potem drugi steber, ki je to, da bomo postavili javne polnilnice, nekaj internih polnilnic, predvsem pa javne polnilnice, ki bodo namenjene tudi javnosti. In pa tretji najbolj pomemben steber je pa, da bo vsa energija dejansko sončna, obnovljiva. Skratka, v 15 letih, kolikor smo podpisali to javno zasebno partnerstvo, bomo prihranili preko 150 ton raznih izpustov ogljičnih, kar pomeni pa več kot 17 hektarov gozda, če nekako ponazorim, kakšen prihranek to bo. Ta zadeva je bila res inovativna, ni še bilo takega javnega zasebnega partnerstva v Sloveniji, zato smo dejansko na tem delali skoraj več kot eno leto. No in jaz zdaj se že vidijo rezultati, ki so tudi zelo dobro sprejeti tako v zavodih oziroma na občini, kot tudi med občani oziroma občankami. Gospod Kidrič, še en inovativen projekt, ki odmeva po Sloveniji, je zgodba razglednega stolpa Kristal, ki bo z višino 106 metrov najvišji stolp in hkrati najvišja stavba v Sloveniji. No, občani so na referendumu povedali svoje in glasovali za. Kaj stolp in z njim povezane zgodbe pomenijo za razvoj in za prihodnost vaše občine? Občinski svet je v lanskem letu sprejel strategijo razvoja turistične destinacije Rogaška Slatina za 8 let, torej 2020-2027. Vanjo smo si zapisali kar nekaj ciljev, če izpostavim le nekatere, to pa je, da bi želeli povečati večje število enodnevnih obiskovalcev našega mesta oziroma širše regije, da bi povečali povprečno zasedenost nastanitvenih kapacitet iz 42% na 51%, seveda v 8 letih, recimo še tudi povečanje število gostov na letni ravni za 4%. In za doseganje nekaterih od teh ciljev in še nekaterih drugih
smo prišli do zaključka, da ni dovolj, da samo razmišljamo, da bi gosti morali sami priti, ampak da moramo marsikaj tudi v tej smeri narediti in mi utenjujemo, da bo razgledni stol pristal generator povečanega števila gostov v našem mestu oziroma v širši regiji. Utenjujemo tudi, da bi z njim lahko direktno in indirektno pridobili tudi nekaj novih delovnih mest, omogočili prodajo tudi domačih izdelkov, predvsem pa promovirali torej steklo oziroma kristal, ki je doma v naši občini, mineralno vodo Dona TMG in tako dalje. Z njim želimo tudi povečati število obiskovalcev v že zgrajenih objektih, kot so naprimer Anin dvor, kot je Bobrov center, kot je paviljon Kaktej in tako dalje. Želimo se povezati tudi že podobnimi vsebinami v širši regiji. Pa naj ne bo odveč, če ponovim, kar je sicer že večkrat bilo izpostavljeno, da mi ne želimo graditi razglednega stolpa na vrhu hriba, kot je to primer že v številnih krajih po Sloveniji, tudi v naši občini imamo tako na vrhu hriba Janina, kot na vrhu Boča že neke vrste razgledne stolpe. Mi želimo zgraditi atrakcijo v mestnem središču, kar pa seveda je prvi tovrsten primer v Sloveniji, po Evropi in svetu je tega veliko in povsod je to neke vrste dodana vrednost po našem mnenju pri razvoju destinacije. Lokacija tega stolpa je predvidena tako, da bi lahko se obiskovalec torej v vsakem vremenu in tudi peš obiskal ta objekt, preko tudi nadhoda čez cesto in železnico, ki smo ga poimenovali nadhod sonce dolg 180 metrov in preko njega bi se lahko ta objekt povezal z ostalimi sprehajalnimi površinami v mesto in z ožjim zdraviliškim jedrom, torej tudi zdraviliškim parkom. Torej ocenjujemo, da bi lahko gost Rogaške Slatine, ki biva več dni pri nas, tudi se sprehodil iz parka do samega stolpa in z dvigalom dvignil tudi na vrh, tam imel ustrezen razgled in tako dalje. Torej vse to je v Evropi oziroma svetu že videno. Pri nas pa smo precej časa porabili in energije v tej smeri, da smo prepričali ljudi, da ne želimo posnemati neke druge vzorčne primere po Sloveniji, ampak da želimo takšen objekt postaviti v samo mestno središče. Naša ambicija je, da bi z tem projektom povezali tudi turistično in ostalo gospodarstvo, ki je v njem že dosedaj prepoznalo razvojni potencial, tudi za razvoj svoje dejavnosti. Verjamem pa, da tukaj v obdobju, ki nam sledi, bomo imeli še precej časa in izzivov za razmislek, kako te vse te strukture povezati, tako pri izvedbi oziroma financiranju samega projekta, kot predvsem pri upravljanju in povezovanju z drugimi značilnostmi te širše subregije. No, gospa Ferk, izziv pri upeljevanju, razvoju novih in inovativnih projektov ne predstavljajo torej samo infrastruktura, birokracija, ampak je dostikrat glavni problem občin pri upeljevanju novih sprememb pravno zmogljivost, potem v bistvu soočanje pri, v situacijah, ko prihaja do nesoglasi odpora, bodi si to občanov, zaposlenih ali drugih v bistvu, ki so vpeti v življenje oziroma delovanje občine, kako postopati? Po mojem mnenju je tukaj zelo pomembna participacija. Poznavanje potreb občanov, se pravi želeti si zadovoljiti potrebe občanov in z njimi ustrezno komunicirati. Mislim, da je to v vseh projektih, ki so sofinancirani strani sredstev EU, je posebna postavka namenjena temu komuniciranju z javnostjo. Pri ostalih projektih se pa na pomen te komunikacije nekoliko pozablja. Tukaj je zelo pomembno, da se cilje, ki jih občine zasledujejo, javnosti pravilno predstavijo, da se javnost zaveda, pa tudi zaposleni, katere cilje se to zasleduje. Pogosto namreč sedanje generacije ne zmoremo videti dovolj vnaprej.
občine, ki so proaktivne, delujejo tudi v korist bodočih generacij in preprosto je treba ta vidik prinesti v ospredje, na ta način ustrezno komunicirati. Pri inovativnejših projektih pogosto privrejo na plano različni strahovi, bodi si zaposlenih v občini, bodi si občanov, da bodo izgubili določene privilegije, za katere menijo, da jim pripadajo. Zlasti gledam, ali pa menimo, da nam pripadajo, zlasti gledam na ta vidik v luči onesnaževanja, ki ga kot sedanje generacije povzročamo na račun bodočih rodov, veliko trošimo na račun tega, da plačujemo nizko ceno samih investicijskih stroškov, kapeksa, pozabljamo na OPEX, pozabljamo na stroške eksternalij, vse te infrastrukture, ki jo uporabljamo, vseh predmetov, plastike, ki jo zavračamo in preprosto se obnašamo, da je to nekaj, kar nam pripada, da imamo pravico smetiti okolje. Tukaj je pogosto prisoten ta strah in zato je pred izgubo tega privilegija. Ne? Vsi se bojimo, kaj bo to pomenilo za proračun, če bomo kupovali dražje avtomobile, ker so okolju prijaznejši, če bomo steklo kupovali namesto plastike, kaj to pomeni za občinski, kaj to pomeni za državni proračun. Pozabljamo pa, da je to strošek, ki ga bodo plačevali naši vnuki, zato je zelo pomembno, da na ustrezen način komuniciramo z javnostmi in da se zavedamo pomena teh inovativnih projektov in okolju prijaznih projektov. Gospod Rakovec, če ob zaključku pogledamo naprej, kakšni so vaši načrti na področju trajnostne in digitalne usmeritve občine Kranj? No ja, o digitalni usmeritvi sem že kar nekaj povedal, mogoče bolj o trajnostni. Bi še malo dodal, ker to je res v bistvu nek moto našega delovanja, tako kot je gospa Ferk povedala, dejansko narava nas je s tem koronavirusom, da povzamem besede, malo zaustavila v tistem, kako bi rekel, nekontroliranem izkoriščanju in narave in pa delovanju našem. No in v mestni občini Kranj tudi širše smo se zavezali trajnostnemu razvoju. Moram biti zelo ponosen na to, da je naša ambasadorka zelenega in pa trajnostnega razvoja gospa Lučka Kajfež-Bogataj, priznana svetovna klimatologinja. To je res veliko ime in obenem obveznost nas vseh, da res naredimo na tem področju vse, kar lahko naredimo. Smo edina regija, ki je sprejela celostni trajnostni podnebni načrt v Sloveniji. Zdaj to je pač nek širši okvir. Drugače pa usmeritev je jasna. Že v mojem programu sem rekel, da bomo zasadili najmanj 1000 novih dreves in to se tudi dogaja. V lansko leto smo zasadili 280 novih dreves v Kranju, naredili kar nekaj novih drevoredov. Potem letos bomo začeli z urejanjem največjega parka v Kranju, poimenovali smo ga Blajvajsov park, prej je bilo to čisto degradirano področje, dejansko skoraj v centru mesta, tako da bomo skupaj z evropskimi sredstvi naredili površino cirka 8000 kvadratnih metrov, ki bo pomenila, tako rečem, pluča mestne občine Kranj. Čez 14 dni imamo na mestnem svetu sprejem podrobnega prostorskega načrta za kanjon Kokre. Vemo, da v bistvu je to eden v Evropi tretji najglobji kanjon v samem centru mesta, ki je bil do zdaj zapuščen, neurejeno, ampak skupaj z Zavodom za varstvo narave, Zavodom za kulturno dediščino in Ministrstvom za kulturo smo v lanskem letu, konec lanskega leta, dosegli dogovor, tako da bomo naredili ta kanjon zopet prijazen ljudem za sprehode, tudi mestna plaža bo urejena, nek manjši objekt bo. Skratka,
Zelo veliko delamo na tem, že tako ali tako je mesto Kranj obdano z gorami in gozdovi, vendar želim še v samem centru, v samem ožjem centru dejansko poudariti to, da je mesto Kranj zeleno mesto in da skrbimo trajnostno za to, da bomo lahko, da bodo tudi naši bodoči rodovi uživali sadove narave in pa našega dela. Hvala, gospod Kidrič. Kakšni so načrti vaše občine na tem področju, kaj lahko v prihodnosti pričakujejo občani Rogaške Slatine? Odgovor, ki mi ga največkrat dajo gosti, ki jih vprašam, kaj so si za svoje bivanje za nekaj časa izbrali ravno Rogaško Slatino, zakaj ne kakšen drug turistični kraj. In njihov odgovor je najčešči zaradi tega, pa naj se bude to ne zveni samohvalno, ker je infrastrukturno in hortikulturno urejena in ker gre za mirno, zeleno in varno okolje. In nam je vodilo torej, da bi v tej smeri nadaljevali z tudi konkretnimi projekti in pomembna beseda je danes torej trajnost, trajnostna mobilnost in tako dalje. Mi imamo v samem mestnem središču kolesarsko omrežje na primer že zgrajeno in eden od nadaljnjih projektov je izgradnja daljinskih kolesarskih povezav, kar bi lahko rekel, da je vseslovenski projekt. Že pred 18 leti smo pričeli graditi to omrežje, ko mi je marsikdo rekel, da naj najprej asfaltiramo lokalne ceste, pa se sedaj, pa že nekaj let nazaj pokazalo, da bo to čedalje večja vrednota. V smislu trajnosti seveda želimo povečati tudi rekreacijske površine, pa ne le v mestu, ampak tudi v ostalih krajevnih skupnostih oziroma naseljih. Tudi takšne projekte imamo v mislih bodi si za pokrite športne površine ali v odprtem prostoru. Med mesti je seveda razlika, kako organizirati javni promet. Mi smo se odločili, poleg tistega, kar se že izvaja v medkrajevni promet, da vzpostavimo lokalni avtobusni promet med naselji oziroma krajevnimi skupnostmi naše občine. Ta poteza se je pokazala zelo dobra, seveda je tudi brezplačen in po odzivu občanov bomo bodi si število postaj ali število voženj ali število potrebnih dni tovrstnih prevozov tudi povečali. Želja pa naša je, da bi v prihodnje digitalizirali tudi del javne infrastrukture, če se tako izrazim, seveda na področjih, ko in če bo to možno. Namreč imamo nekaj idej skupaj z javnim podjetjem, vendar pa tukaj želimo oziroma potrebno bo po mojem mnenju pridobiti tudi razpoložljiva evropska in državna sredstva, bodi si iz pa RRF ali iz naslednje finančne perspektive, seveda pa je v tem trenutku, po mojem vedenju, tukaj je kar nekaj neznank, za katere vsebine bi to vrstna sredstva prihodnje bila na razpolago. Mi si bomo prizadevali tako kot doslej tudi za v prihodnje, za enakomerno razvoj občine na celotnem področju, kar nekaj to vrstnih projektov imamo že tudi v izvedbi in tudi področje digitalizacije bo usmerjeno v ta namen, da bi ga njo lahko ali s to besedo in izvedbenimi projekti lahko pokrili, kar se da velik del naše občine. Gospa Ferk, še vaša zaključna misel, kaj bi svetovali občinam, kako peljati transformacijo v pametna mesta oziroma skupnosti? Zlasti bi svetovala naj komunicirajo z gospodarstvom. Javno naročniška zakonodaja ima institute, ki so temu namenjeni, premalo se govori o njih, premalo se jih uporablja. Kakršnakoli komunikacija med javnim sektorjem, se pravi zlasti občinami, no, če zdaj govorimo o občinam in gospodarstvom, se pogosto pavšalno enači z nezakonitim lobiranjem ali celo korupcijo. Moramo se zavedati, da temu ni tako, da je ta komunikacija potrebna iz razloga, ker je v javnosti pa tudi medijih toliko prisotna stigmatizacija te komunikacije, je pretok informacij med gospodarstvom in med javnim sektorjem oviran,
In to povzroča, da javni sektor ne more absorbirati znanja, ki je prisotno v gospodarstvu. Zato naročnike zelo spodbujamo k tej komunikaciji, ki se izvede pred izvedbo formalnih in zavezujočih javnih razpisov. Gospod Župan je prej omenil institut poziva promotorjem v okviru javno-zasebnih partnerstev. V okviru javnega naročanja je temu namenjen strokovni dialog oziroma predhodno preverjanje trga. Naročniki lahko gredo po informacije v gospodarstvo, zavarovati se morajo, da je ta komunikacija transparentna, da so spoštovana načela enakopravnega obravnavanja, naj dosledno vodijo zapisnike, če se hočejo še bolj zavarovati naročnikom, svetujemo, da te postopke vodijo elektronsko preko sistemov, ki imajo zagotovljeno revizijsko sled. Naj se ustrezno zavarujejo, nikakor pa naj se tej komunikaciji ne odrečejo, ker je zelo dragocena. Najlepša hvala. S tem smo današnji pogovor pripeljali do konca. Hvala vam, dragi gostje, hvala, dragi udeleženci, vabljeni v našo družbo spet naslednji četrtek, ko bomo govorili o zdravju v slovenskih občinah. Do takrat lep pozdrav in ostanite zdravi.